oh, vem mentir, barará. Oh, oh, se bibli, barará. Oh, oh, vem mentir. Dej moj spoznat, preden bojo pozabljeni. Hej! Živjo, Žan Papič. Oj, čau, Gašper Bregant. Jaz še preden začneva in preden zgubiva vse poslušalce. Ja. Dejte nam pisati na podcast.femici@gmail.com in dejte nam svoje težave, da jih rasujeva ali pa poglabljava. Pol, dejte prosim tudi na YouTube pogledati to, ne, ali pa kakšne druge odjemalce, če imate za te podcasterje, ja, ne, ki so, a veš, Pocket Cast, pa te druge fintice, ne, iTunes, pa te. iTunes. In pa bi prosil tudi, če se lahko naroče, pa tako lajke, pa disla, vi sam dejte ga šponat. Dol, ker gor, to kamarkol. Nam dejansko ful pomen. Mm-hmm. In to je to, no. Jaz se lažiš zaspim, če imam like več. Like, zaspim like. Kaj bi to, da res tekle govoriš, stari moj, ampak jaz, skoz. Jaz si kaj pa? Zato, ker mi je všeč. Kak si? Vrej, čuj. Vrej, čuj. Kak si ti? E, v pizdi. Res? Ja. Super, stari. Kako je po dolgem času biti spet tam? Ma ni fajn. Zakaj? Ma sosice mi je ustrelil. Kva? Ja, lega. Ne, to ni zdaj šala. Ne, to ni šala, ja. Ampak ne v lučah. Ja, v lučah. A ja, dobro, to je navaden, sem izol Ljubljani. A ja, v Ljubljani tiste. Ne, v lučah mi je, uno, razumem ga. Razumeš ga? Ja, ko v Ljubljani, kaj bi lahko bilo, zakaj ne povedal v lučah se strelil, jak tolk je še zdržil. Ja, s kaj, s puško ali s pištolo? Ne veš, čemu, stari. Aha, ne veš. Ne, nisem, sem šel prej stran od njega. Si gledal dol. Ne, ne, ne. Ne vem. Gledal zrak, nekaj pogledat, nekaj ne, čau. Grozno je to, stari, se grozno. Ja, verjamem, ja. Tak da. Ne meni se je, ne meni, ampak ja. Moj pokojni noni, se je njen bivši ljubimc tudi ustrelil v glavo. Ja? Ampak nista bila več skupi. Po temu. ampak je bil lovc, ja. Da je imel puško in se je pač od spodi gor. Jaz predlagam, če se že dela to darata, moraš dati ful vode v usta in ustreliš in pol vsa voda dobi gibalno količino metka in ti raznese glavo. Sam pol malo zajebeš te, ki morajo pucati za tabo, tako da dej se eno vrečko gor, da to sam pobereš, pa vržeš se skup smeti. A ti misliš, da če glava eksplodira, da vrečka pa ne je zravna, kaj prekli, debil. Ja, če je kvalitetno, ne. Če je vuda, pivo. No, pol pa lonc na glavo. Lonc, ja, lonc. Najbolj, da če je železen, recimo. Kar un sod za mleke si tudi gor. Ja. Je groza, stari moj, ki te gledam, ful se jih ofa tle na podeželji, stari moj. Ja, če nimaš kaj, stari. No, če nimaš kaj, pač fajn bi bilo, da kakaj pomoč poiskal, pa kaj, prav, moram povedati, me je prizadelo, stari moj. Res? Ja, ja. A je bil prvi sosed ali tako par hiš naprej? Skor prvi. Skor prvi? Ja. Pol ni bil prvi sosed. Ne, mislim se... Par hiš naprej, no? Ena hiša naprej, dve. Aha. Mislim, to je tam. Grozna je, stari. Pa ni prvi, da je na ta način šel. A ja, več jih je šlo, sam ne na ta način. Mislim, tudi na ta način no, je na kakšen način je vse folk gre na podeželju? Sekiro, recimo, je že kdo? Ne, mislim, jaz sem se itak, to se s celcem meni ostalimo, kako se folk pobija. Se, ampak ne med sabo, sam ga sebe, sabo. Ne? Tako on je bil dohtr, saj, ki te boje, ki se en se je žiblo enkrat. Kaj? A je zuno... Ne, je zuno mašina, ki te žiblo ja. Da, ampak sam žiblo. What? Ker se veš, da ga je mogel tošt vse po glavo. Koliko moraš biti to strajen človek? Pa ne samo strajen, pa kam si ga daš? Kam si ga pa on dal? Če gledaš na srede glave. In je to ugovor. S ceglom, ali s čim je to ugovor? S kladivo. S kladivo? Če gledaš žebu, ga fališ. Ja. Kaj šla, da ga imaš na sredi glave? In mu je uspelo? Nekak ja. Škoda, ker to mu je res dati za pogodbo za najdoločen čas, ker je ustrajen, sposoben. To ima ga v CV napisati. Sem zelo ustrajen, tle imate slike. Ja, jaz sem bral ful eno knjigo od enega italijanskega psihologa, teh parasuicidih, ki se folk zadnji moment premisli. In so pohabljeni, ampak so ful bolj srečni, ki so bili kadarkoli prej v življenju. In so tudi neki primeri, ono, ko zračunaš po fiziki, bi mogli umrti, šestkrat bi mogli biti mrtvi in preživijo te neke volje.
pač ker se... Dobre volje. Od dobre volje potem, ne, do življenja. Ne? Jaz sem gledal, ki skače tam iz unga Los Angeles Bridge, oni, ki preživi, vsi reče, da sred paca je tako, o ne, kaj sem naredil? In tako ja, zdaj saj padalo. A je kdo preživil? Ja. Uh-huh. Kaj pa un ta, ki je ta gost na Japonskem? Ki se obešali? Ja. A ti ste malo... A si gledal te posnetke? Sem gledal posnetke, ja. A je morbidno, ali ne? Mislim, si lahko je v sandvič zraven. Kdo je, mislim, ne vem, kaj sem delal zraven. Gledal sem samo temu gost dokumentarci, nisem prav gledal, da bi kdo snemal. Ja, ker to je un dal gor, ne? Un, ta ja, PewDiePie, Jake, okay. Kak, ne, ne PewDiePie, ne. Un Jake Paula, kaj. Aha, jaz sem vizel, to je ena nista oseba. Sam ne, da ne, to nickname njegov. A to so dve različne osebi. Dve različne, oba sta blond. No, tok poznam te youtuberje. Ja. Jedin ga, ki poznam, je ta Casey Neistat, evo, za njega vem. Za ta najbolj grdega? Ja. Kak je njemu ratelj svakamu čast? Daj. Dobar je, zato je dobar. Dobar je. Ja. No, pijmo nazaj na samomore, se mi zdi odnos bolj zanimljivo. Ja, mama tle eno pismo. Res? Ne, hesem se. Spet se zmišljuješ. Veš kaj, Bergant, da ne bomo zdi toliko morbidna, ne? Ja. Jaz bi šel na te težave, dejmo mi dva med svoje težave, recimo, ne? Mejma jih, mama jih. Ampak ženska, recimo. Ja. Kaj je bila tvoja največja težava, ki si imel z dekleti? Pa lahko je bilo še v osnovni šoli, ne rabi bi zdaj ta neka ful aktualna. Moja največja težava, ki si jih imel z dekleti. To pa je zanimivo vprašanje, bi rekli v Hollywoodu. Kaj pa je bilo res? A si bil samozavesten v osnovni šoli, ali si bil bolj sramežljiv? A se ti zdi, stari moj? Ja, ne vem. Vege pa gor napake sem imel. Kaj? Se pa sve sem govoril, pa nikak sem bil. Nisem imel mene samozavesti, tudi mene dišli nisem imel v osnovni šoli. Ti si imel babo v osnovni šoli? Dobro vprašanje. Jaz sem imel že v vrtcu. Vrtce probaš, ja, ti ste itak, veš. Kaj probaš? Probo, tam se začne prve zgodbice, aha, ampak... Aha, razumem. Jaz sem imel že prve zavrnitev v vrtce. Res? Ja. Kaj je ta vzgojiteljica? Jaz sem učen, da je Gašvar v tej skupini, ne gre v drugo, on je pregrd, pa tudi se ne zna govoriti. Kaj bi ti videl, kako izgleda, da sem imel da nekaj. Dobro. Ne. Je valjda, če je zluč. Dejmo najbolj nedarjene poslati v luče. Vse veš, da to noben ne naredi. Se tudi veš, da drgečne pošila je otrok v druge šole, sem zato, ker so bolj nadarjeni v vrtce. Veš, da nisem razumel. Pazap. Največja težava, ki sem imel, je bilo to, da ne, ki sem bil na škofijski, nisi se imel kam dati z ženskami. Kaj to omen? Za se lupčka? Ja, nisi, pa kar kola, pa šla stari, se je mogel prešvercati v sobo. A ti si že furil v srednje te ženske osobe? Ja. Wow. Se ni bilo nec, sem pelo se in bada, sem pokazal, da sem zaradi njih poslal v sobo. Ne? Uh-huh. Mislim, poista. Največja težava pa moja, da si poslušati, da sem ni dal poslušati. Ne, že takrat? Ja. In zdaj si se že navadil? Ne, zdaj še hujš. Ne, še hujše, aha, ok. Vedno je hujš. Kaj pa ti? Ja, moja težava, jaz sem imel, nisem bil samozavesten. Ja. In pol nisem nič povedal. Sem sam bil tam zraven, ta awkward situation. Ja. In nisem znal izraziti svojih želja, niti... teh, ko se reče, ne travm, ampak ne zadržkov. Bergant, če mi pomaga s to slovenščino, vem, da je tvoj prvi tuj jezik, ampak vendarle, ko se reče, no, ni travma, ni te, no, kompleks, recimo. Evo, kompleks, evo, to bi bila. Tako da mi je bilo kar neki, no. Pa sem je pol v srednji šoli, sem je eno punco. To pa. Sam... Ti ste se še jaz poznal, ne? Ja, si jo, ja. Ti ste bila fajna? V redu, ja. Sploh za me. Sploh za te je bilo odlično, ja. Vsako dne sem imel nekaj komplekse, stari moj. Najboljše, ko si star 20, pa malo česa, pa malo manj, ko ne znaš brat znakov, da ti, ko pol si 30, pa pogledaš nazaj, bo tako, o, jaz bi lahko, vse, ja. To sem se enkrat dobila z bivšo in tako sem vse govorila in bilo tako, ja, točno je bilo tako, pira, zdaj, če bi mi dva bila v istih situacijah, bi ful bolj speljala, ampak... Ne veš, ne znaš. Ne znaš, točno. Jaz sem, da sem enkrat z eno dobil na kafete, to smo v srednji šoli,
bila skupa, pa če bi ti vedela, kako se ne z tebe tle pofukati. Puno. Jaz do tebe! Pa nisem videl, jaz sem mislil, niti malo interesa z tvoje strani. Mi je pa zdaj, pokaj sem bil pa na faksu že, ne, ja. Ko bi mogel biti ful aktiven, sem bil še bolj zakompleksen, ja. Depresivan, itak, ne. Nobene bebe nisem imel in ful žensk, sploh nisem zaznal, da me pecarijo ali pa da sem jim všeč, to je bilo, to zdaj vidim. In, ali pa mi povejo za nazaj, sem bil tako, sorry, jaz nisem videl, sem glup. In zdaj, ko imam to klet, ko sem pa zdaj s temi študentkami. Kaka klet? Kakšna klet? A nisi rekel, zdaj, ko imam, a je to klet? Je za sebe to. Zdaj, ja, čuješ, to, kar, š, ja, kar hočeš. Ko imam to klet, pa s temi študentkami se takoj začel zamišljati, kao se ti tle na tebi delaš, ko naj ni. Ja, si vidiš na svojem sedežu, že ena sediš gor. Sedim gor, ja. Ne, vidim, da bi se mogel že takrat manj obremenjevati samim sabo, no, pa svojim telesom. Ti se obremenjavaš svojim telesom, kdaj? Ja, pa se sploh z dolžino svojega otepača. Ne. Otepača? Ja. Mislim, se to se vsak moški načelo. Vsak, stari moj. Ja. Do enega 12. leta misliš, to je, to bo... Sej bo zrastel. Ja, sej bo, to je bo velika batina, pa telo raste, ono pa ne. Ja, sej to. Zdaj imaš pa 100 kil, pa optično še bolj. Veš, se zmajša. Trebek se zveče, tič gre pa nota, ne? Grozno. Mašoba ga poje, tako vse ostale, ker je na talerju. Ampak, lej, še dobro, da smo prijazni, kaj nam pa ostane, ne? Kaj, če bi imeli velizga, mi bi bili arrogantni. Ja. Dej, dilema, Gašper. Dilema? Dilema. A bi rajš bil ful grd, pa imel eno najlepših, najboljših, niti ne največjih, ampak najlepših batin, ki bi ženski govorili, ej, on je pa tako dober, ali bi rad bil ful lep, sam fič, firič, nič, katič. Rad bi bil ful grd. Res. Zato, ker to veš, da kot prvo imaš onega, kaj je že, un porno igral, Rodney Jeremy, kaj je. Ta zdolgo čupo. Ja. On je grd za popizit, pa je imel karjeri iz tega, da je kaza tiče. Mislim, ne sem kaza. Plus to, da če boš ful grd, boš definitivno imel ful dobro osebnost. Zakaj? Zato, ker se boš mogel potruditi nekako, ne? Mislim, definitivno, skor zihr. Ker če boš pa zelo lep, smehem tiče, ti pa to zelo malo noca, ker se bo razvedla, boš imel mehen, ki tiče. To pa mbena noče. A, to veš. To zdeva se mi. Ker oba imamo kolege, ki nama skozi jamrajo, kak je hudo, ki ima jim mehne. Sploh ko je ta kolega jaz. Ja. Jaz mislim, da sva zdaj s temi dilemami nakazala, kdo bo naš današnji gost. Ostajamo in zadovoljujemo inštitut 8. marec, še ena ženska. Pojdimo na našega današnjega gosta. Bojo pozabljeni. Kaj boš predstavil gosta, Papič? Ja, Robert Roškar. Živjo. Dobar dan, hvala za povabilo. Ja, lahko poližem to do konca. Ja, ti kar. Ližem. Ja, kako si? Ej, super. V enem starem, na enem starem kauču sedim. Iz, ja, to je. Iz 60-ih. Kot doma. Kot doma. Tega sem jaz prinesel od nas doma. Ta dva smo pa kupla, oziroma jaz. Pa ustih imaš tudi neki starga, ne? Pes bonbon, ja. Ja. Mhm. In ti si juga otrok. Ja, jaz sem 81. rojen, tako da jaz ni juga otrok, ja. No, in kaj ti je bilo ful dobro v jugi? Mleko v rečki v trgovini. To je legendarno. Veš, ki še imaš to, oni delaj primorci, iz Tolmina. Planika. Ja, planika delaj še mleko v rečki. Utrgal si vrečko in potem si za sabo po trgovini delal sled, ker in ti je do blagane ponavadi celo steklo, pole prodavka na Teznu v Mariboru rekla, gospod, to vam jaz nisem krijal, da mogli kar plačati. Ja, pa imel si stojalo pol za to vrečko, to vem, kaj ima perica še. Upis, to poznam, je bilo stojalo za vrečko. Stojalo je bilo nekaj štanje. To je rekao tri najbolj glupe stvari v jugi. Ena je ta žogica, sladoled. Sladoled, žogica, to mleko. To mleko. Fičeka, se spomnim, kako smo sedeli na zadnjem sedežu in imel gretje spode pod nogami. In meni je bilo takrat najbolj toplo v mojem življenju. To je tako bus. Kako ti je grelo v tace? To ni bilo gretje, to sam nisem vedel, kam speljati. To vročino od motorja. Se ni dalo nikam drugam speljati, ne, nisem vedel, kam. Ja. A si bil velik že kot otrok? Na kakol si še dodatno trpel, ja. V fičetu, ne? Bil sem, ker se spomnim slike 7. razreda, ko sem stal in sem bil najvišji. Vedno so me dali zadaj, vedno sem bil visok. Raztegnen, dolgi udi. Ja, ne vsi, ne. Hej. In potem sem me spraševali, zakaj košarke ne igram, pa nisem, ne maram športov žogo, tako da. No, vidiš,
tle je ta razlika med talentom in potencialom. Sem ti to že razlagal? Ne, nisem. Ne, kaj pa je to? Zato, ker si visok, imaš potencial, ne. Sem nimaš pa talenta. Nimam nobenega talenta. Žoga me je strah. To je ta razlika med potencialom in talentom. Ker ti pa nisi imel talenta, pa si kljub temu igral fuzbal. Da o potencialu sploh ne govorimo. Evo, vam lahko povem, da so me pri telovadbi dali za golmana, ker so rekli, da mu ta najmanj škode naredil. Ja, pa radi se cilali proti. In je bila fora v tem, da sem, jaz sem se žoge vstrašil in se skočil na drugo stran in jo brano doska stran zaradi tega, ker oni so driblali, a veš, kako se ti mu reče. Oni so namensko mi dali vedeti, da bo šlo tja, a jaz sem se odmaknil in jo brano. In jaz sem bil časni celo dober golman, ampak to se mi je vsral, stari. Ni to zdaj bil talent, ne. Tako da, jaz sem bil dober golman. Všeč mi je, ker vidim, da res nimaš pojma o športu. Nimam pojma o športu, stari. V čem si pa res dober? Pa pustimo to govorjenje, vodenje, nekaj tako konkretnega. Ej, a veš, da jaz dobro kuham? Sem vedel, da što rekel. Res? Ja. Zakaj, kaj videti ali... Zakaj, res, zakaj, ker ne zgijam tako, vsi mislijo, da ne znam kuhati. Zakaj, ti si prvi na svetu, ki je to rekel. Ja, zato, ker če rečeš in česar ne znam... Poznaš kuhati? Poznaš kuhati, ja. Ker, kao što druga dela, sej prehranjevati se mrzna. Sej jaz to dobro kuham, ampak ne znam benga druga. Nije športa, nije neč konkretnega. A ja, tako je to. Aha, nisam spoh razmišljal o tem. Jajca na Rimfudora. Oh my god. Znači, si z jajci zadovoljno, to ne dobro. Morite vedeti, umešana jajca so umetnost. Ni to dovolj, da ti nekaj zažvrkljaš. Jaz narem res jajca. No, dej razloži. A jih daš dol, še, mislim, jih ne spečeš na ognje do konca. Pa daš, kaj daš? Odmikaš. Odmikaš, v redu? Nujno, in daš na zagor in odmikaš. Trikrat ponavadi na to v eni rundi. Skrivnost pa je, vsi notri mečejo neke kurkume, pa neke kurce, ne? A lahko rečemo kurce v te vdaji? Ja. Tlej, lahko rečeš kar kol, ti res ne še ne spoznaš. Zdaj pa o tem, da sem enkrat enega kolega Zagreba spoznal, ki je rekel, samo sol, stari, samo sol. In odkar sem nehal dajati not popre, pa vse druge brezvezne začimbe, dela najboljša jajca. Sam sol. Jaz nikoli nisem dajal začimb noter. Res? Ker eni dajo kao čili ali pa kari, ker je to kao moderno. Koma se ti družiš? Ja, očitno z ljudmi, ki ne znajo jajce delati. In to je... Ne, včasih dam malo mleka zraven. Ja, da nariš hotelske, ne? Ja. Ampak niso nikoli v resnici zares take. Ne? Aha. Ker da sem sol, daj. Prav. A je, oprostite. Oprostite. Le, imaš vedeti, da, ki te je lik popravil, nisi videl, kaj imamo midva napisane na mizi. Jaz imam Gašper govoril mikrofon. Oma, pa res vidno, imate nekaj napisane. Papič pazi na dihanje. Kaj pa delaš, a dihaš čudno? Kot nilski slon. Aha, vzdihuješ? Ne, zares. Bi človek mislil, da ja, ampak sam toliko sem se zredil, da imam otežene dihalne poti in pol, če se ne pazam, diham kar na glas. Še si mi, ki si ful čudne, sem fora čudne ljudje. Kaj, jaz sem čuden? Mm-hmm. Aha, hvala. No, kar nadaljujte sama, grem. Cool. Dobro, kuhaš, ampak zdaj si dal neko preprosto jajca. Dej nekaj, kaj si res, da se moraš malo potruditi. Nekaj kompliciranega, beef wellington ali pa... Čeprav je res, ne, vrhunski kuhari kažejo jajca pri jajcih, ne. Se strinjam, ampak kaj pa bolj zapletenega roškar zna? E, veš, kaj naredim lososa z avokadom in z rdečo čebulo? Ampak to sam se stavaš. Ja, a ga narediš sroga. Bistvo mi boste zdaj potem pri povedovanju dopovedali, jaz spoh ne znam bistvo kuhati, ker kada prej samo zlagam že obstoječe stvari. Ja, gre stvar, ne, ampak če se boš izkazal, pa že bomo dokaž nasprotno, ne. Ej, ful dober cheesecake naredim, a to se tudi našteje. To se šteje, ampak cheesecake tudi jaz dobro, in to je res najlažje. Oh my god, veš kaj, fora, to lahko dobro prodaš ljudem, ki ne znajo delati cheesecake, in mislijo, da je težko, ver si cheesecake, ful lahko naredi. To je najlažje. Ko tri sestavine so. Zdaj ne vem, ali si lopov, ali si sam imaš nizke standarde, ne. Jaz sem kmečki fan in sem po moje kar hitro zadovoljen. Pa kaj si prav spavro, ti si steznega, ne? Jaz sem prav stezna v Mariboru iz industrijskega dela Maribora. Tam? Tam moja dva stara oba delala v tamu. Klasična mariborska zgodba, oba delata v tamu. A si se pol hodil kopat, ja? Ja, smo se, to je bilo, to je spadalo. To je bil neko vink, ne, pa to... Ja, je bil vink, ja. Je, ne? Ja, ja. To ne vem, da mi je razlagal, pa sem že pozabil. V Omišal smo hodili na morje celo otroštvo, ker je imel tam svoj hotel in smo celo, tako do 15 leta smo si hodili v Omišal. A veste, kje to je na Krku? En beden kraj. Ne, a je to, da so imeli tam hiške tam najbolj. Tako, in smo bili vedno tam, ja. To je ta jugoscena, ne? To je tkla, jaz smo res klasično mariborsko zgodbo za sabo, no. Še prav tvoji so iz Zagreba. Ne, ne.
s kmetom, moja dva sta sprelekije iz Bodkovcev pa z Juršenca. Aha, moja dva sta se v industrijsko revolucijo preselila v Maribor. Najdle od vseh sorodnikov, morata vedeti, da večina mojih sorodnikov nima nikoli vinjeta. Ne. Moja dva stara sta šla v Maribor. Veš, kaj je to, da gre sta v Maribor iz prelekije? Ja. Pa se v Mariboru tudi se ugotovili, da v resnici ne rabiš vinjeti zdaj. Ne, še tisti prav... en del, ko bi ja, rabili hitro, so da, zdaj pa ne rabite tudi moja dva večja. Se pravi, ti, ki si v Ljubljani, ti si za vašo familijo naredil neverjeten intelektualni preskok. Da se preseravam, pa da mislim se za neki posebnega, pa sem za neki frajer, ki sem šel v Ljubljano. Mm-hmm. To govorijo po vinkih, meni pa zmeraj, o, Robert, zdravo, vse vem, jaz si ful važen, ker si v Ljubljani, oh my god. Imaš pa fajn mamo, moram reči, da sem ve, storije sem gledal tvoje, to z mamo, te tvoje dileme, taka faca, no. Moram vam povedati, ne, da to je, medijski imidž, ona je drugače lak face tečna, res. A res? Težko je shajati, ne bi mogla skupaj živeti pod isto streho. Je pa bi mogel sam skozi snemati, če bi hotel mir imeti. Tako, tako. Takrat pazi, kaj dela, pa kaj govori. Ja, ja. Napravila se je v bistvu ona, ne? Ja, ja. Ko greš domov, si nabije na GoPro na čelo in bo full fajn cel vikend, ko boš doma. Ne rabi spod snemati, sam reči. Gotovo sem tri ure mava nekaj z matero, da sva si vredo, ne? Popa se greva, popa počasi že pade tista uvodna vesele, da je prišel domov njen sin in že začne biti malo nasikana. Če še vedno sam živim, kdo mi puca, da tak nič ne jem. In potem Roškar počas mora iti nazaj proti domov. Pa sem ben ne zdrži sta starimi večer. Ne moram stari. Pa rad jo imam, ampak tri ure najin limit. Pa si jedinc? Ja. In je pol pritisk še toliko večji. Ona bi rada vnuke in zase nekočno odpovedal, da jih ne bo in še vedno ni zadovoljna. No, ni nujno še, ne? No. Da se to kupiti. Vse kaj bi. Ne, to sta, to sta zdaj sprejela. Čeprav v očeh moj sorodnikov sem izrodek, ne, ker jih nimam in mi pravita, da poslušata, ko hojita na družinska srečanja. Ja. Da Roškar pa kaj, on je zaživ v drugi polovici 30-ih. Pa še ker ni otrok. Pa še ker kaj, a je z njim kaj narobe, a je bolan, a je... A ima se psa? Ne, nimam psa. Ne. Nimam nobene živali, ker jaz raz spim do 12-ih čez vikend in jaz ne morem dovoliti, da mi bo skako po meni pomesilo, da ga nas prehajam. A ful žuraš, pol? Jaz rad spim dolgo, pa rad hojim pozno spat. In jaz imam zjutraj rad svoj mir in jaz mislim, da moj pes ne bo srečen, ko ga jaz ga nem pelo ven do 12. Pa se ga lahko nazaj daš iz vetišče. Pa se ga v resnici ne boš imel. Zdelo se mi je, da je sebično od mene, da ga imam sam zato, da bom na Instagramu slikce z njim objavila pa bojo lajki. To se mi zdi. To si lahko sposodaš spet. Tako da isto otroka si sposodil, po fotkaj, po za starše. Pa... Tako, ali pa en ga sam na gačen ga kupiš. Čeprav jaz bi imel otroke, bi imel tako v komuni, veš, v osmih. Dajmo imeti enega otroka, pa dajmo videti, kaj rata. Ne, ker eden gre pol, veš, ne vem, eden ga ima za obhajilo, en ga ima za prvi dan šole, en za maturo, tako se malo porazdeli odgovornost, pa manj stroškov je, če si večji. Mislim, smo imeti ribe, sem... Ne, to je res brez veze. To je res brez veze. To je pa res brez veze. Ribe bi imel. Ne, ne bi imel. Kaj bi bilo, kar me ne bi zahtevalo veliko truda vsak večer, ko bi šel, da bi sam sul tisto posodico, ampak to je brez veze. To je res brez veze. Pa vodo moš pucat, pa vse ven zel, pa kje se mi da. Je pa lahko, če ti crkne, samo vece daš, pa biš novo, ne. To je pa edina, to je žival, ki se je kamoc ne biš, ne. Ker drugo moš pokopavati, ne? Ono marš, to je del spet, če nos psa na sprehod furo, nos še kopal lukne za njega. To je res, ja. Ne bome uživali. Pa otrok, ne. Super mi je. Delam kaj čem, meni mi ne gnjavi. Stanovanje pospravljam, samo ko imam obiske. Veš, koliko je to dobro. Jaz sem zmožen v 20 minutah vse pospravljati, kaj se je nabralo v treh tedni. Sam da nekdo prijene obisk. Kaj živiš v garsonjeri? Ne, v stanovanju dvosobnem, no. Ampak vseeno, v serije se. Meni se v serije. Če ki dvosobno pomeni dnevna pa soba? Dnevna pa spalnica. Aha, ja. To je dobro, ja. To ja, bi jaz vredo, bi rekel, ja. Ena in pol, če je full mega. Ena in pol bi bilo za mene čist dovolj. To sem dobil, ker poceni še preden so šle stanovanja v nebo. In si v dobrih odnosih z lastnikom? Mislim, so? Ne, vse sem, je moje. Wow. Nisem vedel, da imamo tega kapitalista z nami. Tako gnacka imamo. 21 let, če imam kredit, lepo, prosim, 450 vsak mesec. What? Dobro, sem to je k najemnina. To je kuk si dozi stanovanje. To je ful majka najemnina. 115. 115. Ja, zdaj moje 170. 55. 55, ok. Ne, to odlično. Vredo je. To bi dajel 800 evrov. Ja. Sam bo bi rabil zdaj še drugo stanovanje, da bi lahko tega oddajal. Ne? Ja, si. Ali pa najti nekoga, da se preselim v bajto, pa tole oddajam. Ne? To nared. Ja. Moram tako malo ekonomično začeti razmišljati. Ti za obrok, pa še 400 zraven si dej za... Pizderija, koliko je to enega zmarja. Sploh ne rabiš delati. Ti dej odpoved, ja, pa presel se henmu. Ali pa daš enega sam nutr zravno, ki ga nikoli ni. Recimo papiča. Pa me pa on budi ob sobotah. Ne bo, verim, da ne. Te bo izbudile punce, ki bojo pile nad njemu. A se babe derejo na tebe? Ne vem, o čem govoriš ta. Next question.
Bajdo je ni hudo, če je tišina. Jaz sem zaradi razmišljal, a vam je zmanjkalo vprašanj in bom jaz kar sam nadaljujem pogovor. Ne. No, mislim... Mi smo tako, daj se gledamo 5 sekund. Še kaj, če nimaš kaj pametnega, zapovedati še zmer bolj, že si tiho. Prosim, boj tiho. Temo biti tiho na 5 minut. Tišini. Na zdravje. Čim. Na zdravje. A vi vedno pijete v tej vdaji? Ne, zadnja dva dela. Čin. Čin, čin nema, se čiš čez mizu dali. A to je samo zdaj, ker vam je nekdo rum prinesel. Ne, on ga je prinesel. A ti si ga prinesel? Ja. So to njen češki rum, on je od slovenske firme? To je kar dober rum. Si čuteš najbrž. Dobre je. A si ful jesen, če bi ga se nama s kokolo zmešal? Si fuknjen. Nimamo kokakole. To če sem vedel, da bo to rekel. A imaš sabo ti kokakole? Ne, vsega bom gol, spil čistega, sam jaz bi ga se nazmešal malo s kokolo. Ja. Ker si pač ker kmet. Ne, kmet, ne, sam. Lej, dobi ti zamiru, s kjer si še dober si. A ja, vada, ker kmeti sam umešajo take vrhunske. Veš, kaj sem vajem pit onga za 7 evro iz Lidla, na? Ja, navad se, ki drugi. In ti zgavala zmešaš s kokolo, ker je sajno. Ja, dej stanovanje, puni 400 evro, malo na kvalitetu življenja. Malo se je boljša, kako se še kakovat, ja. Dajte, ima drugi spornjesa nekaj kvalitetnega, pa pro... Nekaj sem ga videl, upezo je goštiro, rum pa se mantra, ne? To pravi, bistvu, jaz spoh nisem vajen kvalitete v življenju, ne pri kuhariji, ne pri pijači. Jaz sem seljak, v bistvu. Ja. V bistvu boš dovan sebe bolj spoznal, kot midva tebe. Ja. To je totalno samoterapevtsko. Ker nismo to že vse vedeli o tebi, by the way. Pa se vrejo biti preprost, mislim, ne, preprost. Zabit? Ej, včasih bi se želel biti zabit, ker se mi zdi, da je ti je ful lažje na svetu. Ej, ful je lažje. Nič ne analiziraš. Sam stvari, se. Kar grejo. Life se ti kar dogaja, ti pa pač kar žgreš z njim. In ja, se ne sprašuješ veliko, na? To ne sprašuješ se veliko. Ne sprašuješ. Tle ni small talk, zato ker nisi ga niti sposoben. Ne. Oziroma, če te že kdo daje small talk, tako ne veš, da ti ga in sodeluješ z njim. Ja, tako da ja. Ma tiste manje najhujši v taksi je vedno bilo. Jaz sem svejal, da je sistem, da se ti treba pogovarjati. Ne, nisi ti načeloma treba. Ampak, če se odzade usedeš, kao daš vijet, lej, ne da sem imen stava, da me sam pel, pa je to to. Ampak eni še kar ne dojame. Kar ne dojame, ja. Ne, ker oni mislijo, da si se usedel nazaj, ker misliš, da je to tako iz filmov prav. Jaz sem se nazaj sedel zaradi minuta. Ja. Zdaj sem se včasih mi je bilo nerodno se usesti odzadi, ker sem mislil, pa ne, bogič. Da je malo presadatosko, da sam ga posliš predaj. Zdaj sem se ponavadil, tako lej, če imam kje zadelati, ali kje. Če hočeš končati small talk s taksiste, mora sam ga vprašati, kako pa kaj vi? Nisem še čutil. Ovega tvoj mi je dobro to. Nisem še čutil taksista, ki bi bilo, ej, obožujem ta job. Tak, ne moram živeti. Jaz sploh ne vem, kaj delam. Konkurenca. Konkurenca, vsi nas jebljajo. Tle mi kozla je not. Mislim, če se pogovarja, če ni na telefonu vmes, kar je že pa hujš. Igrice gravino, en taksist, koga jaz pokličem. Ja. Ja, neko strateško. Me tudi med vožnjo. Strateško, kako se ne zabit. Mislim, fuck. Ne, une, jaz sem jih videl une, bubble, veš, kudeš po barvah. Pa veš, kaj dosti, kad vidiš taksiste? Kadarkoli greš na pumpo, pa vidiš ono, kaj je ona mašina za tiste stave, to so sam taksisti. Vsi se prlimani gore. Vsi se prlimani, kaj tak stari. Pa veš, da ne bi rad veš taksija vozil, vale, možeš ga razumeti. On radi samo en večji dobitek, pa da reče spizdi, ja, pa da mi deli. Ja, ampak več, ko učitno ti nimaš sreče v življenju, stari. Ej, kaj pa če je kjer taksist srečen? Jaz pa mislim, da lahko je srečen. A mi že da ni kjer, da mu to res dogaja, da je toliko v interakciji ja, z ljudmi. Ja, veš, kateri unika so ful napaljeni na avte in pol si kupi enega Mercedes za ful hudga ali pa Audi in more delati cele dneve in se fura v ful hudem avtu po Ljubljani in to mu je užitek. Edin to, drugač. Kaj, veš, kjer je uživo v svojem poklicu kot taksist? Tak, je žgal babe v peči, kaj že bil metod. Trobec. On je bil taksist. A jaz smo bil taksist. Njega se dobili za to, ker je eni nemški turistki denarnice ukradil. To je bilo čisto slučajno, stari. Ko se je vozila z njim v taksiju? Ja, in si je zapomnil na tabel, sem šel k njemu domov in sem se zemljal policaj imenu, ki je poznal enega, sta bila sodelavca, ki je prišel tja. In je med tabel ful, ko sta prišel k njemu, bizarno, kako se je obnašal in sta ga uklenila in potem sta šla preiskovati tiste bajte nekak in je, ki je on policaj bil sam z njemu, je začel sam groziti model, je bil tako, a, tle nekaj ne štima. Zakaj ti vse to veš? Ne, mene bolj skrbi. A ti ne gledeš teh humorov, pa teh vdaj. A ti ni ta zgodba ful šipka, kaj govori? Veš, koliko je kle dilem, sorry dilem, zdaj gledam roškarja, ampak koliko je kle enih šipkih točk v tej zgodbi? Jaz ti ne verjamem. Pa se, meni je bilo tako rečeno, stari moj. Dejma analizirati vs bullshit, kaj ga midva povema. Ja. A veš, da si nisi mislil, da mu o metod, trobcu pa o taksisti govorili danes. To stari, ti a to, kar mi tako večkrat zaidemo, mislim, kar zajadramo tako malo. Ne moraš zajadrati, če nimaš cilja. Pa, zakaj govoriš mi? Ej, a sta imela vse osnovno rdečo nit? Ne. Sta rekla vse približno. Prav niti približno, niti med, da bi rekla, da bova tu šla v to smer, pa malo. Ne, tle,
tole probamo wingati. Prav floatava. A prav floatata. Včasih prav neč ne veva o gostu. Kot dons, recimo. E, jaz tebi nisem še nikom srečal. Kaj pa ti delaš sicer? Neč. Pol manjka ti. In kako sta se vidva najdla v ta tandem? Živela sva skupi. Joj, to si jaz fuzela ful na robe razlagam. Mladi, povej. Cimra sta bila očitno. Yeah. Ja. Zdaj, ker sta streta, sta očitno bila samo cimra predzdevam. No ja, en je hotel no. več. No. A sta vsaj kdaj, ko sta pijana prišla, da mo sta rekla, stari, ne, daj škorne mi dol potegni. A razumeš, ko nisem mogel pa moje druge škorne dol potegna. Najprej moraš imeti škorne. A to je zate, to je zate romantika. Jaz, tleje se vedno začne in jaz nismo nikoli cimra. In si... Pa parkiri mi traktor. Ja, fuck it, stari, ali je vsaj eno dvaj obriso nekoga druga, ko je bilo treba, ali pa ne vem, neki. Ti proživiš Brokeback Mountain, ne more... A ti je, ne more biti to prva primerjava, ki najdeš, a je kdo komu škorne do vleku. A sta imela kdaj prav to, veš, na tej tečni sredini sa hrta eno zvol, pa si rekel, stari, prosim, stisni, ker mi bo pizu, ker ne morem, ne, do mene strani ga ne morem doseči. Ne. Zato smo imela ženske. Svi sta bila ful čudna, strejta, kaj sem se nekako hodila pomagati v težavah? Vse smo se, najne težave niso bili mozoli. Smo imela druge, mislim, smo si pomagali. Model jaz njega večkrat videl naga, ki sam ga sebe. Zakaj si pa nak skakal okrog njega? Zato, ki se je udobno počutil. To so tudi policaji vprašali. Oh my god. Ne, vidva se, on pa je ful gledal Lov in ribolov, ta kanal bosanski. Ja, kaj bo to? Vidva se sproti zmišljuje ta te stvari. Ne, res. Pa ful je kuhal vedno. Tudi za te ali sem zase? Tudi za me. Ti pa nisi kuhal. Ja, on tudi dobro kuhal. Daj, tudi, ja. Mi smo v bistvu bila najbolj gej stredka. A je kdaj kaka ženska zašla v napačno sobo? A veš, ko je šla v kopalnico? Ni bilo, te napačne sobe. Iz tvoje je šla v kopalnico in potem je šla v njegovo sobo. Skupi v sobi smo bila. Ne. Ja, kako ste si ga pa na roke vrgla? Zmeniš se. Ja, mi dva kao sva se gledala oči unmu, ko pride zgubi. Ja. Okay. Ne bi samo, to me zmeri zanimalo. A sta mogla isključno to delati sam, kot Ruzga ni bilo doma? Ja. Koliko krat sta to naredila, ko sta bila oba doma? Kada bi štel, kaj delam? Ne vem. Ja, zato, ker si tej situacije zihar spomniš, ker je tvoj cimer ležal 3 metra stran od tebe pod odejo. Ti ful nisi živel z ljudmi. Ne, jaz sem ja. Nisi. Zato, ker... Edin svoja soba, stanovanje. Le, jaz sem bil v dijaških, v študentskih, stari moj, ne rabiš razmišljati o tem, ti imaš to kaj plan. Kaj se naučiš narediti to na tiho? Ja, jaz sem nekrat bil v dijaškem domu, sem ugotovil, da 4 smo bili v sobi v dijaškem in vse smo čakali, ne da bi vedeli za drug drugega, kdaj bo ju ostali 3 zaspali, da se ga bo mlh na rke. Kako si lahko bil zihar, da so vsi zaspali? Kaj če ne to samo zelo nežno dihal? Se na eni točki sem se rekel, ej pobi, a mi čakamo drug drugega, da vse drugi zaspi. Jaz sem en problem, jaz si ga lahko sam, če imam pornič zraven. Kako pa to bolj narediš? Jaz si ga ne moram iz imiča v glavi. Jaz sem Pornhub, jaz največji fan, jaz sem pa gledal milijone porničev. Jaz sem pa celo najstniško obdobje, sploh nisem mogel na pornič. Jaz sem sam si predstavljal te neke sošolke, neke situacije. Pa sem še eno jebo, jaz si ga ne moram na tiho, moram slišati vse malo zvoka, zato bi meni tale plan. Ne morem na tiho, ker me žučnega dela, da ne vem, ali je zdaj, rabim, jaz sem ful audio človek. A ti ful misliš, da je to problem, če veš, da se ljudje doma. Ti tankaš ta rum, stari, pa skupaj kolo bi ga... Umahni ga, če me ga nočeš toči, še pa ja pa še toči. Samo toliko, da vemo, kakšne pivske navade imaš. Oprosti, kaj si rekel? Lej, če si ti navajen, da se ljudje okoli tebe, ti imaš pogruntan sistem, to je res, ti se ne ukvarjaš s tem, to če kdo uleti, kaj pol? Bo pa šel ven. Stari moj, jaz enkrat uletel za enega cimra noter pijan in mi ni povedal, da bo imel ena ženska presep in je bila pri njemu posti, film sta gledala in jaz tak, ne vem zakaj sem začel razmišljati, to je najbrž njegova sestrična, ki je nekaj govoril prej v nje. In mi tak reče, da greš nekaj iskati v sobo, mislim v kuhno nekaj zapiti in jaz tak, nisem dojel, da hoče, da grem. In sem prišel onem ga čmiga tam pod odeji, ampak jaz še kar sedim zdravno in gledam film, zato ker ni mi sploh potegnilo. Ampak zakaj bi imel sestrično posli, Gašper? Kaj ti jaz vem? Zato ker Gašper je z luč. Aha, luče. Kje je že to? Kje so luče? Če greš od Mozirja proti Logarski. Nisi še bil, a zbog Mozirskega gaja? Ne, nikoč nisem bil v Mozirskem gaju. Kaj pa v Logarski tudi ne? Logarski pa sem bil. No, pa si bil v Lučeh tudi. Luče. To je kot Skandinavija, oni vidijo sonce 3 ure na dan. Jaz mislim, da to sem za jesenice velja. A ne, tam, ko se jaz doma, ga je po zimi danes kaj 15 minut. Zato si bled. Jaz sem bled, ja. Ti si ful bled. Jaz sem ful bled, da nisem videl. Tip je zdaj pol ure na Luči, on je srečen. No, nekaj to požem tako intervjuje. Ja, pa kaj si mislil, a si kdaj mislil, da bi ti imel cimre? Ne. Bog sveti, ne. Zakaj? Ker imam rad svoj mir.
Vse ga ima vsak. Sej, sam to je privilegij, da si ga lahko provošiš. Ja, privilegij, jaz se strinjam, znajdel sem se, dobil sem stanovanje tik prej, šel šle cene gor in lastnika sta me srečala eno leto zatem v City Parku, pa sta rekla, kako si najo, fucking ožraj so za 10 jurjev. No, zdaj sem jo že za 40. Ja, ja, tako je bilo, da je prav rekla, sta, zakaj sem te poslušala, ker jaz sem pravzaprav malo prepalemudil, da res čas, da grejo ven. Štirje so živeli prej v mojem stanovanju. Ojoj. In ona dva sta imela tisto postel, ko jo daš dol stene, veš? Ja, ja. Nista imela spalnice. In jaz sem šel tja in sta bila še malo v dilima in bi pa si ho, glej, ponuja se vam hiša, neka hiša se mi je ponujala, morate it. Jaz vam nar, v treh tehnika imate načuno in sem jih prav malo sprepalemudil. Dejan Starman, jaz se ti ful opravi čujem. In imam še vedno primek Starman na, na zvoncu. Kaj se mi zdi ful dobro? Starman. Pusto Starman je res dobro. Dobro a veš ni beden primek ne? In ga imam še zmeri. In vedno, ko naročim dostave, rečem Starman. In to je to. In vedno bo ostal. Ne si vsem povedal, kje te najdet? A, ne, naslova nisem povedal. Nisi. Češ pa te Starman iško, pa išči Starman. Koliko pa ima ljudi ta primek Starman? Mogoče ne dost, ne? Jaz dvomim. Sem malo zajebil zdaj, pa kaj pri tem izvoniti? Hajte zdaj. Če bi v Mariborske, da bi Viole ti boj prišle. Ne Viole, oprosti, Green Dragonsi. Green Dragonsi. A si imel kdaj probleme kot Mariborčan v Ljubljani? Ne, nisem imel problem kot Mariborčan v Ljubljani. Veš kaj, hitro sem si kupil to avto in potem imel registrsko Ljubljansko, kar je vredo. Ja, to. Drugače sem slišal, da se lahko ti zgodi, da bi ti čist malo pošajbal, ne? Ja, jaz sem živel za stadion, ali ga sem enkrat, pa jaz sem mancerske registrske, pa sem mešajem briserje zlomni. Meni se zdi, da bi smo prej probleme z violami, ker sem Mariborčan pa nijem rad fuzbala. Ker to je največja želitev za Mariborčane. Je, ne vem, mogoče se spopameno, da to govorim. Pa ne, se zaživ se violami, nijem rad fuzbala. Pač nijem rad fuzbala, ne, to ne zanima, ampak to ne pomeni, da zajemam jaz kaj prot. Pač me te radi, ne, se ne nima problema. Ampak na nek način sem mali izdajalec, ker sem dec, pa nijem rad fuzbala. Pa maš pa rad Varda, ne? Zelo. Zelo. Ne, pa se kaj dobrega tudi prije z Maribora, no. Seveda. Murko. Zahovič. Mlajši? Oba dva. Kaj še je dobrega z Maribora? Kaj še je dobrega z Maribora? Partlič. Alfinipič. Alfinipič je vrhunš, Raufenciger. Evo. Pa se je še, čakaj. Zelo je Roškar hitro se spomni, kaj zdaj na tebi, da ti rešiš to situacijo. Mislim, industrijska gleda na definitivno neč. Ampak... Kangler. Kangler. Opala. Kaj še pa iz Maribora? Domen Kumer, Sebastian. Kumer. A oni so z Maribora? To so vsi Mariborčani, ja. Res? Ja. Nista vedela tega? Sebastiana sem pa kar poslušal. Power Dancers. Ujeni me. Power Dancers. On je drugač največji fan. Na robe si povedal. Ja. Ful sem fan. Oni so mi hude. Ti si bomba. Prava bomba si. Pisa ti na vace, Roškar, če misliš že pet prvi. Maš še spil. Hude so, res. Prav, vidiš, da imamo nekaj. Kaj pa imate z luč razen Berganta? Eno stvar mi še pove z luč. Ja, ena, ampak ful dobra. Rajš kaj, šest takih kaj kreni. Kaj imamo, po čem so luče znane? Ja, po čem so res luče znane? Bile smo znani, po nagačenemu medvede sred kraja. A ste imeli nagačenega medveda? Ja, ja. Zakaj, a ste vi delo so vi nekaj ful medvedov? Tudi, ja. Ampak moj sosed, ki je bil čuvaj, je imel nagačenega medveda v leseni kolibi pred bajta, pa še nekaj trofejnet in so turisti se ustavljali z busa, da so to hodili gledati. Pa je zdaj ta medveč izmeri tam? Ne, je v Lovskem domu. Je so to zdaj brez veze, če je že postala znamenitost, jo hranite tam, ne? Ja, drug je dobil bajte, stari moj. Mamo pa želoc, mamo, to je pa to. Ja, seveda, imate kako gostilno v Lučah? Ja, imaš Raduh, penzion je ful dobro. Penzion Raduha? Ja. To je slow food. To je zihar imajo pice pa nimajo pic. Ne, slow food je. A slow food je? Ja, ful znani se. A ok, pa se počujem, pa se ni pa vžalo zdaj. Pomaš pa, ne, vžalo bih, če bi se pojavil tam. Mislim, jaz sem mezdi malo pijan. Pa pustim zdaj luče, star nam v mondu varili. Mezdi, da je to en tak radijski National Geographic, kjer dve štajerski živali, gledaš, kako se pogovarjata med seboj, ne? In en zgornji Savinčan. Fajn. Ne, zakaj meni... imate luleka tukaj na listu? Za tebe. Zato, k, naš amaterski tehnik je obremenjen s tiči. Ne maraš tičev? Mara jih, mara. Ampak, ampak je, kako mara? Do te mere, da jih rate riše. Pa kar kol vid obliko noter od tega. Na drugi strani tega tiče pa piše, ne govori en čez drugega. A vidva veliko govorite en čez drugega? Ne, ampak na začetku najbrž smo. Ja, mislim, da ja. Ne, drugač, captain, producer, rate riše. Mi dva smo skupno arhitekturo hodila in vse, kar koli rišemo, tiče, skoro se rišemo. Ne, zakaj je to? Ful radi rišete tiče? Ne, da jih rate, automatski. Vi ste ful čudni straighti.
No. Vse se rekel, najbolj gej straighti smo mi. Drugače na tem listu piše tudi, no, zdaj gremo pa na gosta. Dons je z nami, v oklepaju umirjeno. Ožujem to. Oh my God. Ja, to nam je producer vse pripravo, ampak ker mi dva ful rada pač poslušava na svete, ga ne upoštevava. Drugače, mi dva, ker smo lih prtičih, mi dva smo imela svoje obdobje z producer, ker smo ful hodila v tifla. Toliko v tem, kak smo sredi. Zatem, ko riše tiče? Ja. Ti si mi ful sumljiv. Ne, čeprav straight zgleda, jaz mislim, da on straight. Jaz sem ful dober gedar, drugače, in vi ste vsi trije straighti. Ja. Hvala. Hvala za to. Zdaj končno vem. Ampak mi da smo šla, ful, kad smo v tiflu hodila, zato, ker je pač bilo, to je bil najboljši hunting place pa, za straight ženske, ki vse predine. Jaz vam vsem priporočam, ženske so tam totalno na safe, mislijo, da so varne. Ja, in poprejemo mi. In so čist sproščene in imajo teh distanc, ki jih imajo sicer obrambni sistemov. Ker mislijo, in pol vi uletite in tam malo pomigljate, ona itak misli, aha, še en gejček pleše z mano, yeah. Opa. Ampak je pa tudi tak, da je... Veš, koliko moji prijatelji je tam že dobila deca. Puf. Ja, ja. Mislim, je pa tak, da tudi za tudi dede... Tudi za dede je lahko malo catchy, ko moraš vedno preveriti, s čem oziroma komu greš domov, ker so punce, ki niso čist punce, ampak ne bi nikoli pomislil. Tega ful malo pre nas, se misli. Ja. Pa čist iskrenih prepoznamo. Ja, jaz nisem. Ne? ne, sem. Prekant je vrašil z medvedim. Če že druga nema Adamove jabolko, pa se pa to, pa znaš poštudirati. Ma ja, tudi najin kolega ima baba z Adamovo jabolko, pa še kar te dida je ženska. S kom se te vida družita? Ja, Dorna jo pač... Hoče. A staš vija vedno od cimra? Ne, hvala Boga, ne. Mislim, hvala Boga. Ampak hvala sem to povedati, mi dva sem imela lihu zanč, smo si slike neke pošiljala z Captaina. Jo, kjere slike sta si pošiljala? Ja, mene je Salome skor, mi je... Hakljc, prste dala usta, pa me vse potegnila. Te slike mi je posa, stari. In Berganti je včasih izgledal res nedolžen. Zdaj ima kle brado, očala, frizuro. Včasih je bil brez brade, očala neka, res je bil deškega izgleda. Jaz vedno znamo pravim, da to sa strejti niso več to, kar so nekoč bili, no. Ja, jaz tudi tako mislim. Te meje so se že či zabrisale. Sploh kaj brad, da hodimo v tifle, teps, tako. Vsi bi radi, kar nek, si več, si bi kar poprek neki. Zdaj že je to tako moderno, oh my ja, god. Jaz grem dost, kar gremo v tiflo s friendi. Potem malo razbijamo s temi kiji, pa to. Ej, ampak nekaj pa se moramo priznati, tam je debežur. Vrat od WC-ja se ne dajo zapreti, tako da moraš imeti frenda, da stoji v boku, kot drugače ti vsi gledajo direktno v rit, ko lulaš. No, zdaj, če se daš gate dol, drugače ne. Kako ti lulaš, kaj da vse? Zdaj, na vseh štirih. Na veliko potrebo... Ej. Na veliko potrebo pa bi rad podaril, da me še nikoli ni, ampak si včasih mislim, kaj bi bilo, če bi me... Probi. Ker fizično ne moš iti na WC tam. Ne, vem. Ne moš iti. Ne, ampak ne, potem me spomnili, da je tam še na Metelko več drugih lokalov, tako da načeloma bi šel pač v Galo Halo ali pa pač ne vem. Ja, sam tam ni neč boljš. Je samo, verjetno se vrata zaprejo, kot v Tifli se vrata ne zaprejo. Ja, no, samo čiste ni pankir. Ja, v Tifli je na WC res ne moš iti. Pa muska, a veš tam imaš sreča na Vrvici, pol pa drugarice, pol pa Bon Jovi. A veš, to je tako, nikjer ne slišiš sreča na Vrvici v klubu. To je tako vse... Da te res prime sret, ali... Mislim, a nije ta rada sreča na Vrvici? Marjeta Ramšak. Odvisno, kdo je na Vrvici. A ja, tam, komad. A ja, komad. Ko prav komad, sreča na Vrvici. Ja. Nikjer ga ne sliš, da sem tam. O, smo zašli. Nismo zašli. A si ti pivo spil? Ne še. Ampak foreden, ne moram jeti po noge, zato ki je od zgore in moramo pa prekinti. Tega pa ne bomo delali. Kaj, zakaj tam 46 na tistem iPadu? Koliko minut se mi pogovarjamo? A to na minute šteje? Ja. Ja, kaj si mislil, da je 46 sekund, če le, kaj? Ne, a še 46 minut že pogovarjamo? Ja. Ne bi si mislil, a ne? Je ne, fajn, res je si mislil, da ste 22, 20 med 25. A res? Ne, hiter mine. Več. Veš tako, kaj si v fajn družbi, ne na Radio 1. In kaj se veliko potrebno? Znaj, da ga imaš naskrivaja v avto, da šalte prišaltanega. Veš, oprosti. Takrat, ko nočeš zaspet med vožnje. Jaz sem res kvazi intelektualc in po se matram z Radio Ars, no. Aha, razumem. Aha, ja. Jaz imam pa ognišče, sam zato, ker red trpim. Tako da, jaz pa ne red trpim, tako da ne Radio Ognišče, ne Radio 1. Ne, da nemaš misl. Jaz... Ne, jaz prišaltam, če dobra muska, ostanem gor. Ampak itak... Nikoli ne ostaneš pol gor? Kdaj? Ostaneš pol gor, kdaj? Kadar so reklame, obvezno menjam. Ampak se to velja za vse radije, ne? Ja, za vse radije tudi. Radija, ne, ja. Ampak rad imam pa iskreno Val 202, no? Ko rad poslušam te njihove podcaste, pa to, okay. Ka mi je neka dodana vrednost vsebine. Radio 1 se je zabavno, ampak delam v zabavni industriji, ne da se mi še ene, ki so bolj zabavni. Jaz rad poslušam Radio 1, ampak jaz poslušam tudi druge radije, ker mi je fajn malo vedeti, kaj delam. Ja. Jaz to ne poslušam avto, neč, razen svoje misli.
Jaz imam dva razloga. Jaz imam večino cajt radi. Živčnega delajo? Te živčnega delajo radi? Ne, ne, ne. Veš kaj je fora? Živčnega me dela to, da sebe čujem v reklamah na radi in se ne morem poslušati. Ne moreš se poslušati? Ne, ne morem. Pač, tak je. Podam pa na tih, zato, ker ful doskrat v materialu lahko razmišljam med tem, ker se furam. Aha, to pa razumem, ja. Kaj pa, če se ti drema, pa ura ena po noči? To je, da dam pa Salomona, da me šopa. Aha, razumem, ja. Da rabim res, da mi nekaj... Jaz to ne štekam, ko se folko drema med vožnjo. Men se ful drema med vožnjo. Ja. Uspavam, pa spoh ne maram voziti in potem fam ful težave. Sa koliko na uro voziš? Jaz ful rad hitro vozim, to je pa še hušče, če se ti drema. Prepočasi, ne? Ja, ne, jaz bi rekel, da to kvečemo za me še slabš, ker sem hitro rad drema pa ful rad hitro vozim, ta kombinacija me bo ubila. Ne, hitro vozit, pa da vidiš kaj. A ja, to misliš, ja ne, veš kaj, smo malo probleme s kazni. Veliko sem že pokasiral, 500 na zadnje in ni vrejo. V medvodah so me ustavili. Jaz sem Jurija, nisem imel 500 in pol sem mogel plačati Jurija polno. In prisežem, da sem razmišljal, da bi nekaj rekel, pa sem vedel, da tak nima smisla. A se vam kdaj zgodi, da bi prav rekel, stari, zakaj? Ne, se zjel, pa nijam denarja. Jezen si, ker ne moš nič narediti, ker ti on ni naredil nič narobe in bi narediš vse poslal v tri pizde, mile. Jaz sem sam miren, kaj tako vem, da sem v pizdi. In ti, pa kaj ćeš narediti? Sam poglobiš lahko prav situacijo. Prav jezen sem bil, pa mi gre na živce sem bil, jaz nisem mogel nič narediti. Ne, to je edina šansa, ki imaš, da začneš jokati. To sem jaz naredil. Mora se ustavili, ko sem šel na bizovike nekaj do pola enajstih, ali pa enajstih, nim benga, sred pola semafor, jaz tako kaj grem, in nam čakal tle. In sem rekel, da probamo tole, začel jokati tam pred njemu. Da je rekel, našli če ste čez rdičo, pa 500 evrov kazni, bla, bla. Jaz tako, moji starši se ločili, punca me je pestila. Valjda se zajebavaš zdaj. Ne. Ti tega ne naredil že zato, ker te najverjetneje poznaš in popojmi. Ne, to je bilo stari 10 let. A ja, 10 let. Lekaj sem spet naredil. Mislim, stanoval sem v stanovanje, ker sem plačal 20 evrov najemnine, nimam jaz 500 evrov za kazni. Jaz sem živel z brgantami in nič ne verjamem. Sam povem. Da je samo povem, ok, recimo, da je resnična, čeprav ne verjamem, a je nasedil zgodbo in ti je pustil? Je rekel, a ste sploh sposobni sami furat? Ne, si smo treh, a si rekel, si smo treh. Ne, nisem tega rekel, nisem bil tukaj hiter. Ampak, veš kaj, ker smo prej bili po radi enak, kak je s temi dilemami? A že dobo kjerga, ker si vete sam reči, ej, a bi raj šel nazaj ven, pa me pustil, da bim drugega gosta, ali... A že imel kjerga tega, da ti je šel na živce? Ja, ne, moram ti povedati, da meni ni šel na živce, ampak eni so bili ful dolgočasni. Ja, to smo videli na zadnje. Ne znajo se igrati in sami sebi si delajo škodo in jaz si včasih mislim, stari, da se igraj z mano, ker je to zate dobro, ker to veš bodo vsi rekli, da si dolgočasen in vsi so rekli, da je dolgočasen. In potem kaj, to ni moj problem, jaz sem ti dal platformo, da si ti pokažeš, koliko si ti cool in zdaj, kaj zdaj? A pa eni ful preveč resno to zamejo. Hipotetično dilemo, ali bi reš to, ali to tvojo sodelavko vzameš to kresno, ker se bojiš, da ti bo druga zamerila, če boš izbral drugo, da je cela drama z tega nastala. 10 minut smo mogla okrog to brače, pa ni upo zbrat nobene. Yeah. Ker je bilo toliko strah, jaz pa ne stari, ti ne boš dobene nikoli nažgal od teh dveh, oženjeni sta obe, kaj zagnjaviš? Kada je to... Hipotetično. Ne. In to je ali preresno, ali pa so predolgočasni. To je tako impro, imaš še ti ja in jed s temo naprej. Ja. Kaj zdaj, mislim... Sam zakaj poroka ta... Deal breaker. Ale, za mene ni poroko na meni deal breaker. Jaz si si rekel, obe so poročeni, ne boš jih govoril, da se, na eni... A ja, to si mislil. Ja, hotel sem umlit situacijo, ne, nič ni pomagal. Aha, ni pomagal. Ja. A imaš ti kakšno roškarjevo dilemo za roškarja samega? Nemo te obene dilema, čakaj. Oh my god, sem... to ljudje ful radi delajo, ker ponovali sem jaz drugi vlogi in reče, roškar, da bomo pa tebi videli, da još ti kaj govorim. Jaz sem pri Bergantu dal, ali bi rad bil ful gr, pa ful veliko batino, ali ful lep sam nič od batine. Lahko ti odgovoriš na to. Pa ritmaš še zmeri hudo v obeh primerih. Ritmaš hudo v obeh primerih. Tako da, če si pasivc, aktivc, se da izkoristiti. Kako ti poznaš te pojme? Pa stari, ti naj res, da poznaš te pojme pasivc, aktivc? Od Berganta sem bil cimer. Bergant je zelo razgledan človek. Jaz imam... In me je izobraževal. Okoli sebe več geje, ki pa hostari, verim. Pa Bergant je zmeri bil tako, kot ta Pipin Melkjad. Sem rekel, Bergant, kaj je tu pasivc, aktivc? Pridi, ti bom pokazal. Da, veš, da moram povedati, da je pa ena boljši, kar si mi slišal. In je fu zajebana. Ker jaz bi res rad imel velikega, ne? Res bi ga rad imel. Res? Ampak kaj to govori, 20 plus? Ne, meni je bilo vrejo že... 13!
18 bi bilo perfektno. Res? Ja, torej bi imel kak centimeter dva zraven. Ma ja. Zato, ker sem z dostimi ženskami govoril in sem zaznal... To te ne misto tehniko. To ne, ne tehniko. Ne pomaga. Ampak je bilo več težav z velikimi, kot pa z normalnimi, poprečnimi... Ja, ker je težko govoriti zraven, a veš. Zato, ker recimo ena frendica je imela enega zres ogromno in sem kazal tako, veš, ki kaže z roko, reči stop in je rekla stop tako nekje. Dobro, ampak pustim, da to so tobe preveč, popr razparaš, no, te brez veze. Ne, ma tudi tip je imel težave s tem, da je sploh imel erekcijo, imel je težave, ker je imel prezgoden izliv, bil je depresiven zaradi tega. A se ti malo tolažiš temi podatki? Mogoče, ja. Kako imaš ti velikega? Ne, dosti. Ok, veš kaj? poslušaj, koliko grd bi bil? Ko grd? Te, ki prejši župan z Maribora? O, pička mate. Jaz se ful vseeno negibam, da bi velikega zbral. Ja? Zdaj sem pa še nekaj, kak grd bi bil, znaš? Ful grd. Sam lej, imel bi karizmo. Imel bi, to smo mi dva lih prej. Ja, veš, če imaš velizga, bi imel ta šmek. En moj friend ima velikega. Kok? Zelo se rad hvali. Pokazal nam ga je tudi že na sliki. In? Klemen mu je ime. In ti moram povedati, da on je, ne bom rekel, on ni lepotec, on to ve, ampak prisežem, da mu ta kurac prinaša energijo. Ja, tok ja. Je moč v tem. Se strinjam. Veš kaj ima, energijo ima tako. In on, ko se ko povarja z ljudmi, reče, če probaj ga, pa ti obljubljam, da se ti bo zmešal. Ne? In to res? Iz tega izhaja, ful enem, jaz berem velkega. Ok. Res, berem velkega. Mergant je pa zbral, zdi, isto je zbral. Jesus, bro. Bravo, stari kepca. Velik tič, grto brez. jaz bi imel res, raz bi imel velikega. Ja, lej, Bergant je nerdovej, s tem se da ful dosežiti. Ej, Gašper, a bi ti se rajš dal dol 16-letnico ali 46-letnico? 46, brez vprašanja. Sploh ni bila dilema? Ne. Kaj pa, če bi ti dal zdravno 56-letnico? Pa bi še vedno 46-letnico zdravno. Ok, te pa 16, pa 56. 56. Je pa, čak malo. Razumem ga. Ti tudi? Tvoj odgovor bi bil v obeh primerih isti? Ja, ker 16 vem, kako je. Imate videla rada milfe? Ja. Oziroma v tem primeru že skoraj gilfe. Niso gilfe. Gilfe so 70 plus. A ne, gilfe še niso. Ne, sem marš ved. Zdaj mi želil do milf, se pravi čem. Jaz, kak bi se počutil, stari, kaj da, ne veš... Samo vse to ni nezakonito. Ne, zato, ampak... 16 letnice se dajo konkretno dol, po mojem, oprosti, to je, ni to tretji letnik, drugi letnik, tretji letnik? Ma, zakaj bi eno punco medu, ne se tam zvrstniki, veš, kaj mislim? Ja, stari, kaj misliš? No, kaj misliš, medu za prevelikim talentom? Ne, ne medu... Čustveno. Čustveno, ne, ljubezen. Aj, kaj se bo vsakem roze ljubljavate potem? Pa ne, to pa, nočeš med s tem upravka sploh. Aha, razumem. 16 je prav, ja. Ne, pri 46 to ne razume, pršo si bo šel. Ja. Veš, ona je že plačala kredit za stavljiv. Pre 16 že ona te prime za roke pa dajo pozo Titanika, veš kaj mislim? Ok, zdaj moram postaviti tole, ki je večna in je ful legendarna in je zelo rad. Mogoče ste tudi slišala. Bi gaš pri ti rajš, se dal dol s kozo, ampak ne bi zato noben vedel, da si res se... Res napačni ga sprašuješ. Ali pa se ne bi dal dol s kozo. Gašper se je že dal dol s kozo. Ali pa se ne bi dal dol s kozo, ampak bi vsi mislili, da si. Torej prva je, da... Tak je dobro, vprašajne. Ja, to se pravi, da se daš dol, pa noben za to ne ve, to je vajna skrnost, ali yeah. Pa da se ne daš, ampak vsi mislijo, da si se, kaj ne, bi rajš. Veš kaj ti mi povega, jaz se nisem dol z njo dol, pa še vedno vsi mislili, da fukam koze. Tak da, ne vem kaj ti reč. Kaj imate koze v lučah? Ne, koze imajo posod, ampak ne vem, če si videl, kaj je rovstu, kjer mi sem jaz bil, ki je tako... Vse napelje i džavke na to tematike. Ja. Sam zato, ka kao už drugega, da tako si rekel, kaj imamo v lučeh, želoce, dve par gostilni in to je to. In ker bab ni imate pa pač koza, ne? O babe, sam prosti roš, ker to sploh ni dilema. To ni dilema. Tu zate, ne? Ne. A bi ti tu trajiš... Veš zakaj? Ker jaz sem človek, ki sem ta filozofija izkušnja šteje samo izkunstvo. Ne vem, če poznaš to filozofijo. In pol, hočeš imeti čim več izkušen v lajfu. A torej, tvoj odgovor je drugačen kot njegov, ti bi pa se dal dol z njo. Absolutno. Zdaj pa zate eno vprašanje. A bi raj ostal na Radio 1 v isti poziciji, ki si zdaj, ali pa postal glavni jutranji človek za Radio Veseljak? O, ne, ostal bi rad na Radio 1, definitivno. Ja? Ja. Ampak ne moraš napredovati. To je to. Ni problema, ker zdaj sem na to poziciji. Se vem, da se je, ampak tako... Top mi je. Zakaj je to problem? Ne zato, da bi hotel delati reklamo enki pa negirati Veseljak, ampak zato, ker sem jaz najmanj jutrini šel v zgodovini. Ja. Meni so že ponovili jutro. Jaz sem vse ste to razumela prej, kaj sem mogel to povedati. Ja. Jaz stajam ob 8, pa se počutim, kot da sem stal ob 4 in večina ljudi mi govori, stari, ob 8 sem nazadnje vstal leta 96. Ja. A meni je to najhujša muka. Če bi videla mene zjutraj, jaz se sedem na rob posle. Kaj še slab zgled? Nič vas da zdaj vidim. Jaz se sedem na rob posle in si tako prav sam
sebi se vsakič znova malo posmilim, pa si rečem, joj, tebi tega treba. Ampak tega ne smem reči našim jutrnikom, ko ob štirih stane. Ja, se vem. Ko Ani Ramšak to reče, on reče, ej, samo v tihniku, te požvajznila. Ja, ja. Ne, tako da to ni bila dilema zaradi jutra, ne zaradi veseljaka. La. Ne, se, jaz isto. Veseljak je top, super. Mi dva ja, ne bi mogla. Isto. Mi dva ne bi mogla zjutraj delati. Ok, a ti nora. Ne. Zakaj je tako misliš? Zato, ker mislim, se strinjam. A ne, jaz sem govoril zase. Zase ja. A ja, ne. Pa ne vidva po moje tudi ne. Ne, mi ni variante. Lega. Ne zdite se mi tak tip človeka, no. Ti si tudi po moje, jaz te vidim, da si, ti si nas poh malo zaliman, verjetno si tudi zjutraj še tako bolj zaliman. Jaz sem čist zaliman, jaz. Jaz ti dam eno dilemo. Radim, če padem v rutino, pa da nekaj delam, pa da zgodaj vstajam. Daj tam je eno težko, meni dobe nekaj ja, da od mene ja, težko. Maneken kobilca ali kobilica ali Borut Pahor. Za ubit. Ne, karkoli. Ne bom sploh omenil, kaj... Razumem, kaj hočeš, ja. Razumem. Dobiš ga v paketu, zdaj pa z njim deli, kar hočeš. V paketu? Ali ti kuha, ali ga daš samo kot, da ga gledaš, ali ga zlorabljaš, to je čist tvoja domena, ampak dobiš ga v las. To je sužen, evo. Ja. Ma nekaj kobilca pa ne vid kobilca. Kar je zanga, ja. Zate in zanga plus. Zakaj pa, da fuck je to zan plus? Je, da tebe ne vidim. Ne morete upoči. V te odaje imajo ful smisel za humor. Ej, drugač pa jaz bi po mene zbral Pahorja. Res? Mm-hmm. Zakaj pa? Zato, ker se mi zdi interesanten. Pa si tudi kobilca, je. Ja, pa nima to izraz za slepoto sploh. Ja. Kobilca je hud, valjda. Ne vem, Pahor mi je, on mi je tak interesanten, on mi je zelo interesanten. Ja. Kaj zaradi vse, mal je preveč dedi za me? Dedi? Ja, mal je, mislim, mal je prestar. A ti nisi za milfe, oziroma... Ne, jaz bi mlajše, ampak je neki, mogoče pa malo attention whore, ali pa celebrity whore, pa mi dogaja, da je predsednika, ne znaš? Nekaj je s tem, da imaš predsednika doma. Razumem. Ne vem, nekaj je s tem, mogoče. A vama ni? Ne, jaz... Pač kao, a razumeš, predsednika imam doma, nekaj je s tem. Se strinjam. Meni bi bilo čisto vseeno v resnici. Te bi bilo vseeno? Ja. Kaj Pahor bi me gnel pol laufat na rožnik pa te fore, veš. Meni se to ne da. Ti ne laufaš? Ne. Vse videte, ne? Ja, ja, vse vem. Sem bil, da. A videl, imate rada športe, žogo? Ja. On ja. Sem zdi sam kot gledalc. Oziroma žoga. Enkrat sem se vprašal, zakaj in sem nehal laufat, ker nisem dobil odgovor. Ampak zakaj si ti kar nehal početi stvari v življenju in se zdi, kot da si tako malo udal se v stvari? Ne zveš, ne igram športa, ja. Ženske, Ker sem videl, da, veš, ne vem. Zdaj, star psiholog, psihiater, terapeut, noben mi ne more pomagati. Miš, da bo zdaj kaj rešila. Kako si pa ti star? Premalo, da bi imel zdaj težav, 28. A si kurac. Kaj pa? Si res 28 star? A miš, da sem več, ali kaj? Mislim sem, da si 32. Ja, se tako zgledam, veš, ko sem zjeben live pa to, veš. 28 star, 28 star. Jaz sem 31 star. A sem te zdaj, jaz sem te zdaj ful zajebal, ko sem to rekel? Ma, si nisi prvi, veš, vsi misle, da sem starejši. Jaz pa vem po resnici, nič taga ne mislim. Ampak razumem, zakaj tako misle. Prvič sem zelo zrela oseba, ne? A veš, da mi niste dala še zmeraj nobene težke? Se razmišljam, ja. Se odzaj, kako govorite. Vama, zato pa sem rekel, dajte se pripraviti na intervjuje. Vsaj dilema težko ni, si... To ni intervju, to je pogovor, veš. Ja, to se vedno, to je res. Ja, tako da... No, bene, jaz v bistvu še spoh nikoli nisem dobil dobene težke. Ampak očično... si, če si dovolj odprta oseba v life, v resnici... Mogoče dilema. Jaz spoh ne morem težke dileme dobiti, ker si meni ni spoh neš problem odgovoriti. Exactly. Ne bojim se v memo zamert, jaz pač kar odgovorim in mogoče spoh ne obstaja težka dilema za. Se strinjam s tabo, ker... Ti sem stičem je bila v bistvu, iskreno. Je, ne? Ampak ja, si jo zmogl. Ne bi rad bil, ampak si jo vseeno zmogl. Ja. Ja. Jaz tudi mislim, ta je bila še najboljša danes. Da, če si iskren do sebe, dilem v resnici ni v life. Pa jaz mislim, da tudi ti nijaš, zakaj ti je vseeno, kaj odgovoriš sploh. Tak isto, v bistvu, ti si v bistvu slab gost zame, ker nimaš dilem. Ti spomniš ja. Dilem. Ja, in ne, boš, ne bom te spravil za drego in spoh ne boš neš veliko razmišljal in tako boš odgovoril. Katera dilema največja, pa ne to, kao, kjer največja bi... Problem od, največja dilema za folk. Tisti, ki so srečno poročeni pa zaljubljeni in jim moš povedati, ker ga bi povabila si kot tretjega v poslo. Fule marajo tega. Sanja, cool. Sanja Večiroviča sem spraševal in mu je bilo sila neprijetno, ker očitno pač ima ta verjetno srečen zakon, kar kol, a pomoč žena. Ja, pa tudi pol šest tur doma poslušaš, a res yeah. Si njo mislil? Dal sem mu Katarino Čas pa Irino Osipenko in se je zelo Katarina Čas in načine, stari. Na vse načine se je skušal izglaviti, ja. Ampak je pozbral Katarino Čas. Absolutno. Ja, ampak Bogu. Tako, da je z besedami hotel reči, vse govoriva o večeri, ne? Sem rekel, ja, najbolj boste kaj skuhala ženo, pa boste pa pač nadaljevali. Je rekel, in večkrat je hotel me besedno obrniti, torej za večerjo, yeah. Katarino Čas. Ja, ja, pa tudi po večerji. Tako da na vse načine, razumeš? Hotel ne, povez, da jih bo poje... Neprijetno mu je bilo. To vprašanje je večini ljudi ful neprijetno. Razumem. Zato, ker bojo doma poslušali. Gledeš, kaj nevče fora, tudi če je zajebancija, ti ne. Si izbral eno. Ja.
In ona, tvoja žena bo vedno pozorna za na to žensko. Tudi če zdaj, mi vsi vemo, da je bilo to hipotetično. Če 10 let ti bo ruka. Enkrat ti bo fukla, ali pa bo nekje na TV-o, pa bo rekla, ja, gledaš, jo, ja se vem, da si jo takrat zbral. Po moje, to vseeno ostane. Na. Veš, kaj tem do ena dilema? Vem, da že, veš, jaz vem, da razmišljaš. Ja, prav brainstormaš, kot te prav vim. Rečmo, da začne radio ena goret, lahko rešiš sam enega. Ana Ramšak ali Deželaka? Ne, oba imam rad, ampak jaz bi vseeno rešil, a, ne, ne, ne. Zdaj moraš vedeti, da Miha ima družino. Ja. Jo, vem, kaj zdaj delate. Sam to ne, ne, smrtnih ne smemo imeti. No. Ok, to so, ni smrt. Ta je ful grda, kot okay. Bi, da sem Deželaka ampak ubil. Ampak rad je ful grdi, pol. Ful grdi, ampak rad je, samo pečeni. Prvo češ reči, da bo pol Deželaki znakažen od ognja. Ampak velik tič mu zraste zaradi tega. Ja. Jo, jaz bi po moj zbral Anjo Ramšak. Ampak Bog me naj odpusti, ker sem Deželaka pravkor za kuro. Ja, ne, sej ne, veš, kaj ti je preživel. Deželak bi me bi razumel. Mi, da, mi jaz ima res, ja. Res, res sem ima rada. On bo res razumel. On bo to razumel, on je dober ker človek. Ker mi bi Mihi dali pol spomenik, častili bi ga. Njemu to ful pomeni, da pomenil bi moral kar legenda. Rešena, rešena žrta bo iz požara ja. In še velikega kurca bo imel. V bistvu smo ja. Naredil uslugo. Ja, je res. Ni bila, ni bila težka, stari. Spet ni bila težka dilema. Ne? Ampak zato, ko smo jo poboljšali. Ja, ne, niste s tičem poboljšali. Ne? Ne, ne, neči, nisi ja, poboljšali. A, ja, oh my God, a veš, da ste mi danes ugotovila, da jaz spoh ne mor, ni mi dobeno vprašanje, mi spoh ni problematično. Se pravi, boš nekaj delo to. Ne, kar je drugim, pa še zmeri, je. Okay. Oh my God. Marš izbrat enega od svojih staršev, s kjer mu živiš, drugega nikoli več ne vidiš. To so ti take. Bedne. Ne, tem se jaz podovali izogibam, zato ker so take črne. Ok, veš. Ti bom drugo dal, tem drugo dal. Papič, papič. Jaz smo ga že malo pijanca. Papič bo preživel noč zemlja izmed tvojih staršev. In ne moreš nazaj obrniti, naredili se bo. Ampak ti odločiš, s kjer mu lahko to naredi. Ja, čak, jaz bi rekel, da bo vseeno manj traumatično, če bo z mamo, ne? Ker če bo z moj fotorem, mislim, da straight. In jaz mislim, da, bo, da bi njega to ful, pa one moje fotre tako bolj občutljive so te. Mati je taka zajebana, dominantna baba, kontrol freak, fotre je pa tako bolj umirjen, tih, nežen. Njega bi, če bi ga ti nažgal, ne bi se dobro končalo. Pa fotru bi tudi mogel najprej razložiti, kaj je pasivc, pa aktivc, pa pol si bi se on mogel odločiti, kaj bi rad bil. Jaz imam občutek, da bi bil moj fotre pasivc in ful ne vem, zakaj sem zdaj to rekel. Jaz mislim, da bi s to mislijo lahko kar končali, ta tvoj obisk. Prisežno ne znam zdaj razložiti zakaj, ampak tak se mi zdi, ja. Bi, veš kaj, hvala, da si bil najin gost. Ava me, upam, da sem se izkazal. Super si bil. Veš kaj, jaz, jaz bi zdaj ful to nadeval, ne moramo še vse par minut se pogovarjati. Lahko, lahko se, ampak bomo izklopili. Bomo izklopili. A ima to meni čas? Ne, sam misli. A ima ta vajna odaj kakega sponzorja? Ne, ne, še. A bi rad bil. A bi rad bil ti če vse. Če stari noč keša. Kako, če imaš stanovanje pa... Exactly. Do you know my point? Tisto, kar imam, pa grem časi na neko potovanje in to je to, kar imam. Res, kam greš, kaj? Greš, ja. Lani sem bil na zahodni obali ZDA in vam moram povedati. E, hotel sem vedeti, ali je ta fucking Amerika taka kot v filmih. In? Pizda je dora, je. Je? Res, bil sem San Francisco in te njihove tramvaje, ko grejo gor v breg in videl sem Las Vegas, ki je bil stari. A vi ste samska, oprostite? Las Vegas mogo tajit, Las Vegas mogo tajit, prem bo ta se vezala trajno. Ker presežen, kjer, koliko ene kurbarije sem vas tam videl. Vsi so zadeti v trave. Las Vegas je edino mesto v Ameriki, kjer lahko kadiš travo tudi znotraj zgradb in jo prodajo na štantih, stari. Prav tako weed sign je. Vse posod poseka z enoj smrdi. Od lanskega 1. aprila je legitimno. Ne, ker me nadi lačnega pa zaspanega. Jaz nisem niti malo kadil. Aha. Ampak sem bil po moje zadeti. Od lani aprila je uradno dovoljeno vse zgrabe, tako je zdaj po kazinoj, kar ganje kadijo. In so vsi, a so pijani, a zadeti in potrebni, to je en razvrat, to morate doživeti. Stari, to je life. Mi smo bili tam 3 dni. Škaj jaz rad berem knjige. Los Angeles, tale, Venice Beach, s temi tipi, a pa ženskami, ko skejtajo na pol gole. Točno tako je bilo. Evo, to je bil meni life. Ja, še bom šel tja. Zdaj pa res čas, da se poslovimo tebe, Robert. Veselilo me, jaz sem res prav počaščen. To zdaj ni bil sarkazem. Hvala, ki si pršel. Mm. Hvala, ki greš. A bo to mi dala kako darilo kot gost, veš, neko vrečko rabim, a veš, vrečki bi mogla biti neka čokolada. Nek se vpraža, če mama sponzor, nima. Nimala, pa pijancija, ni to dovolj. Ne, rum je bil dovolj, se strine, pa en pes bombon. Pa mogoče boš zlorabljen, lej, nikoli ne veš, kaj se lahko zgodi na poti ven iz kuhinje. Obljubljaj preveč. Ja, noč, a boš rekel čau. Ja, hvala lepa za poslušanje in se vidimo in slišimo. Pa sledite me na Instagramu, hvala lepa. Ja, seveda. Dej odreš to vam. Robert.roskar, samo tipkajte, pa je to. Ja, ja, pa videa ni, by the way, tako da se ne vidimo.
Čau! A to je vajen končni pederski pozdrav? To gre še noter. Robert naj je zapustil. Hvala Boga. Energija je padla, fant ima res energijo, to je pa tudi vse, kar ima. Ker v tako velikem telesu ni težko skrivati toliko energije. Ne? Škaj, jaz sem bil skozi, sem razmišljal, mi dva smo v dilemi, ker kaj iz njega izolečiti, zanimiv ga. Pa tudi zdaj naročiti globinsko čiščenje tega bozga. Celega prostora. Ne, to je katastrofa. Že tako je gnil ta prostor, ampak zdaj, ki je on šel, ko mi vidimo. Da je kompost. Da se da še slabš. Tako da iščeva sponzorja, ki bi očistil to na vlako. Lahko on zrihta, ki zih. Pa bi jaz pa še naročil eno tako malo, ki je aura, da všisti tudi aurično prostor. Misliš, da rabimo tako čustvo na čiščenje? To grdo energijo ima. Prav vidiš ga, da ne je gledal, pa se sprašal, o, ta dva sta moja konkurenca, prav čutiš, si, ne, čutiš ja, veš, to zavist. Ker ni samo zavesten kmetje, ne, ki je prišel v Ljubljano. Ker se prodajo, kada, mi zdaj ne vem, kje je doma. Če so njegovi prišli iz Prekmurja, v Maribor in je to bilo, kada bi šel Krištof Kolumb v Ameriko. Yeah. Veš, kakšen premik? Oni mislijo, da je zdaj vesolc, ki je šel iz Maribora v Ljubljano. On je šel v Ameriko gledati, ker v njegovi glavi on zdaj v Ameriki, ki je v Ljubljani. Ja, ne, on misli, da je zvezda. On ima zdaj sponzorski avto, kao dileme z Robertom Roškarjem, ampak to bo zdaj en teden, pa bo konc. In pa bo šel nazaj v nesponzorski avto. A veš, kjer avto ima? Ne je povedati, ampak je povedal on. Ja. Ker tako, on je izbral avto, ki je lih tak naven, kot je on na noter. Jaz mislim, a oni hočejo znižati prodajo tega avtomobila. Kaj, kaj bi dal Roškarja pol ta avto? Jaz bi njemu znižal plače. Ne, jaz mu sploh ne bi dal. Ne. On bi mogel plačati, da je lahko na Radio 1, pa je Radio 1 poden. Veš, kaj mislim? Se naj jo vprašal, sem kaj dolžen. In? Sem rekel, nimaš to gnarje. Pa sam pej čim prej. Da te aure ne puščaš klepa, da ne govorimo o drugih stvareh. Ampak je pa fajn drugač, tako je pa dečko, ne? Super je. Ne, super je. Je rekel, se še vidimo. Ja. Je kar sposoben, no? Ja, kar. Tako za osvinjati prostor, ne? Ja, pušten ga dol prid. To zna. Druge pa, Pa po kolenih se plazati, pa nastavljati. Se tako najbrž mu je tudi ratel. Je rekel, da se boji, da ga bo v tifli kdo vrit gledal. Verjem, ne rabiš teh skrbi. Si skoraj bruhno, ne? Ja, ker na njega skozi razmišljam, pa govorim o njem. Veš, da mi malo gor hodi. Ja. Pa sem dobro jedel, tako da ni zaradi hrane. Pa nima bilo jasno, kak mi dovema, kaj je pasivc pa aktivc. Jah, te puzgano. Veš, kaj, če misliš, da je on zaruken, da smo pol vsi zarukani. Lih to. Ja, sem ni tako, ne? Veš, sam da je z Maribora mislil, da so te besede prehude za naju. Ne, ne, pa si ljudje z Maribora se kar v redu. Ja, in žal edini, ki jih predstavljajo, se pa taki, a ne? Ja, ki se ven mečejo, pa se nimajo za kaj. Si to pol na konc, si ne rabiš imeti talenta. Ustrajen moraš biti kot Roškar, pa ti rata. To je tako virusno obolenje, ki enkrat tam je tam, stari. Ne moraš se ga rešati. Tako da ne vem, če bo to globinsko očiščenje, ki pomagalo. Jaz mislim, da moramo zamenjati cel prostor. Pa s čim so ga futrali, da je tok zrastu. Po mojem so pitali piščance, prase, pa Kristo še njega. Se vidiš, da je v hlevu odraščal. Je, ne? Ja, ja. Oba starša delala v tamo. Ja. Neko on je klep pogledal, pa je videl spodaj napis Bill Cosby, pa rekel, sem pa neki bral ta teden. Ja. Pa oba starša delala v tamo. Ja, kje pa drugje, pa mislim. Pa ne, pa to... Da si vidiš inteligenco, dej, wow, veš, da sem mislil, da sta bila znanstvenika. To je bil v bistvu akronim, da bomo povedali, dej, tam ostani. Ja. Pa ni dojel, ne? Recimo, ne? Recimo, ne? Moja dva sta delala v tamu. Wow, a res? In to je bil vrhunc. Ja. A veš, kaj pravijo, da tri generacije raste in pogre pa naslednja dol. Dol. No, pri njih tega še ne ni slišal. Pri njih gre sam dol, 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 dol. Ali pa je Roškar ta tretja generacija. Poveš, da če to višek, kva je pol s pancem. Hvala Bog, nima otrok. A si normalen? Zdaj lahko končamo človeštvo na tej zemlji. Ne rabimo čakati apokalipse, ker to kleče se razmnožuje apokalipsa že sama po sebi. Pa kjer dilema je, da v 16-letnica ali 49-letnica? Ja, ja, ja. Ah. Kaj tako, veš, zakaj to do? Ker njega sam 16-letniki poslušaj. Če? Če.
Zdaj pa mislim, da smo ga, mislim, jaz ne bi več zgubilo besed o njem. Ne, pa jaz mislim, da mu lahko rekordno malo časa nameniva, tako. Ker ta gamat ni vredna več časa. Jaz se strinjam. Ne, je bil pa fajn. Drugeč pa super. Ne, super je. Ne, tak prav, mislim, zdaj, bi bilo za vsest, no, tudi pa videti, ampak je kar v redu dečko, no. Lej, pa več pogledaj ta tepih, na kjer smo. Ja. No, dost bolj zanimiv kot ta gost. Pa tudi meni je žal te uboge krave, kaj danes s tacem je Droškarja doživela novo ponižanje v življenju, ki je že mrtva. A ja. Si moraš misliti, da se tudi to da? Nažalost se da. Žal. Hvala vsem, ki nas poslušate. Hvala vsem, ki bote tole šerali. Hvala vsem, ki bote lajkali, subscribali. Ali po slovensko všečkali in se naročali. Tako. Dejte nam opisati. Lahko na, tudi kaj narišete. Tako podcast.femici@gmail.com. Vse težave, probleme in iluzije. A, veš, da mi je eden pisal. Res? In sem pozabil ti to prepovedal. No, jo, naslednjič. Bova imela pa za naslednjič. Hvala, ki ste bili z nami. Gašper, hvala tebi. Hvala tebi, Žan. Ne, hvala tebi. Hvala. Res je dober. Čau. Oh, oh, Femici, barara. Oh, oh, si bibli, barara. Oh, oh, Femici. Dejmo jih spoznat, preden bojo pozabljeni.